tretji teden je, odkar ostajamo doma. To prinese sabo kup enih posledic. Naprimer, moji nohti so katastrofa, tako da danes jih bom probala nekako vzeti dol. Glede na to, da hodam na geliš nohte, bo to kar izziv, zaradi tega, ker še nikoli nisem jaz jemala svojih nohtov dol, ampak vedno to naredi kozmetičarka oziroma pač oseba, ki dela nohte. Zdaj se bom lotila pospravljanja studija, katerega sigurno nisem pospravila že ful dolg časa, rečemo tako. In če te zanima, kaj torej z Anžetom počneva tretji teden, ko ostajamo doma, uživi v vlogu. Njega pa lep že v teh dneh, kot sveže umiti lasje, toliko malo je potreben, ampak res čist drug občutek. Še malo bom pocrkljala in sicer zdaj so sveže umiti, kakšen siv las rad pokuka v teh dneh ven. Tako da bom na svoje umite lase nanesla Moroccan Oil masko, ki je hkrati tudi barva za lase. Sicer ne taka intenzivna barva, ampak sam v bistvu, da ti malo osveži barvo, tvojo barvo, ali pa tudi, če se odloča za kaj bolj drzenga, imajo tudi druge odtenke, tako da jaz bom danes sama svoj frizer, nanesem jo kar na rukavice. Takole. Lase sem na hitrico spela, glede na to, da imam res ogromen las, tako da, če hočem vse pobarvati in narediti nego, pol je to skor mast. In zdaj praktično probam čim bolj enakomerno, po celi dolžini, od vrha do konic, tako lepo obožati po pramenih svoje lase. Baterija mi je vmes crknila, ampak niste nič dramatičnega zamudili. Vmes sem si sprala masko po dobrih 5 minutah in pofarbala tudi obrvi, ker če farbam že lase, zakaj ne bi pofarbala tudi obrvi? Sicer ne z masko, ampak z Maybellinovim Tattoo Brow. Tudi to je v bistvu instant barva, tako zelo hiter zgine z obrvi, ampak vsem boljš imeti izrazite obrvi za par dni, kakor ne izrazite obrvi. A je res. Taka plastika ostane, oziroma jo potrgam dol. Tole sem pustila dobrih 20 minut. Tole je efekt. Takole intenzivne bojo mogoče sam par ur in potem po 3 dneh v mojem primeru že zbledijo. Tako da. Zdaj pa posušim še lase in pa sem kanova. In to, drage moje, je vse za danes iz salona Lepa Afna. Jutr bomo urejale nohte, upam, da jih uspešno odstranim, in nanesle novo plast laka. Tako da, stay tuned for more. Tale maskica je Moroccan Oil, spodaj bom postila link do nje. Zdaj trenutno je tudi znižena skupaj s kodo, tako da vse informacije te bodo počakale pod videom. Jaz pa, ko vam tako lepo sveže umite lase, grem na kauč in z Anžetom gledava 6. del Harryja Potterja. Woo!
zažitkov v kinu? Zažitkov tam sem prišla malo v naravo, na svež zrak in je tako lepo in že tako toplo, da sem lahko kar v oblikci. Se bo šel z mano loparčkat? Ne, kaj je voda okoli, bo se žoga zgubila. Se bova sam eno. Je bo pa hiter konc. No pej. Če kdo ni vedel, so to multifunkcional loparčki. Anže je nabil žogco v vodo. Mislim, da smo posneli, kdo je eno do vode. Pa da bomo tudi posneli, kdo je pod dugo iz vode. Bravo. Pa ste to, znate to. Ne, ne to, čak, še enkrat. Pa ste to. Trick shot. Prvič. Trick shot, prvič. Yeah! Otroc ne tega dela doma, s tako ima zobe zbil. Lihkar sem steka. Kakšne dni sem tako lena, da ne naredim nič, pa sem pa druge dni tako pridna, da vse za nazaj prinesem not. Tako da pod črto sem kar v redu. Ampak danes je eden tistih dni, ki se mi nič ne da. Tako da bomo malo bolj počasni. A prav. Včer sem si pobarvala lase z masko in pobarvala sem si tudi obrvi. In danes so na vrsti nohti. Yes! V DM-u sem kupila aceton in še par ostalih priboljškov. Kupila sem dve taki lepi nude everyday šminkici. Za malo pocrkljati dušo. Grem itak ne nikamor, ampak vsem si bom naredila malo make-upa. Pa še prej pred nohti si bom odstranila brčice. Auč, auča, ne? V DM-u sem poleg šminkic in acetona zagrabila še tele Vit Wax Stripes, torej trakovec za odstranjevanje brčic. Nimam pojma, kako bo bolelo in kako bo šlo, ampak glede na to, da nimam druge opcije, ker pač v salon ne moram, pa to ponavadi tam delam, bom probala to zdaj narediti doma. Piše, da nanesem vsak trak tako v smeri rasti dlačic. Tri, štiri. Kar v redu. V bistvu zelo v redu. Še enkrat bom z istim trakom ponovila. Here we go. 3, 2. Ok, ne boli toliko. Malo zapeče. Ampak se da preživeti. Imam pa kar rdečo kožo. Ok, gremo še na drugo stran. 3, 2. Ok, malo pa vsem zapeče. Wow, I'm impressed. Ne vem sicer, koliko to kamera pobere, verjetno bolj malo, ker so tudi dlačice zelo tanke. Zadeva deluje. Sicer sem zdaj cela rdeča, ampak zadeva deluje. Zraven pride tudi tak robček, s katerim odstranam, kar je ostal na koži. In pol damo itak še puder čez, pa se ne bo nič poznali. Sprašuje, zakaj si dela make-up, kaj je z njo narobe, ampak vam povem, da vsaj jaz se dobro počutim, ko si umijam lase recimo, ko si naredim make-up, ko grem ven iz trenirke, ker sem itak cele dneve v trenirki ali pa v pižami. Dejansko ena druga energija pride v telo in dejte tudi sami poskusati. Dejte take drobne stvari vnesti vsak dan, kljub temu, da smo doma. Se je treba zamotati in jaz se torej s temi stvarmi počutim drugače, sveže, boljš, bolj samozavestno. Okej,
močilna naprava. Da vidim, kaj sem kupila. Šminkica je Burnt Caramel od Max Factorja. Zelo lepa. Celo prenovo sem si v bistvu dala. Mogoče bom po koncu karantene celo ugotovila, da ne rabim raznih salonov. Ok, ne, koga hecam. V saloni te greš zato, da se potrklaš, tako da. Tudi po karanteni bojo saloni dobrodošli. Ok, zdaj pa, ko sem tako lepo urejena za doma, bom počakala Anžeta, da pride, da narediva večerjo, ampak še prej bom pa uredila, torej, kot rečen, svoje nohte. Upam, da bo šlo. Torej, misija je, da jih dobimo dol. Fingers crossed. Dajmo. Ok, ljubčki, obviously jaz tega nikoli nisem delala doma, ampak koliko težko je pa lahk, glede na to, da sem že saj 100-krat videla svojo nohtrca, kako mi ona to spravi dol. Rabila bom aceton, vatke, nekaj ostrga, s čemer bom spraskala dol potem ostanke, pilco in pa folijo. Tale aceton zdaj ni tako močen, kot ga ima moja kozmetičarka, ampak se bom mogla znajdati. Sploh ni tako švoh. Še kavo imam, tako da se počutim, kot da bi bila v salonu. Lepa ah na salon. Upam, da bo deloval. Če mi ona pusti približno 5 minut, bom jaz pustila 15 minut, ker tale aceton je bolj švoh. Ok, jaz sem svojih nohtov uspešno zdrgnila strlak, čeprav so malo popraskani, ampak drugače ni šlo. Zdaj je pa na vrsti lak, torej ta klasičen, navaden. Hočem, v bistvu zdaj sem imela nude, tako da zdaj hočem malo se pozabavati, pa malo spremembe, tako da eno močno barvo bi imela. Svojim nohtom bom prvo šla tudi takole salonsko nego, s telim CND čopičkom, ki je prepojen z samimi dobrimi olji za nohte. Tole so pa take kapeljce, da se lak oziroma nadlak hitrej posuši. Ok, ljubčki, jaz sem uspešno spraskala strlak dol. Ekstra ponosna sem na se, ker tega prej nikoli nisem počela. Plus, tudi za tako barvo se nikoli do zdaj nisem odločila, torej za modre nohte.
Tako da se mi zdi super, da malo eksperimentiram, ker kdaj pa, če ne zdaj, a ne? Tako da jaz se počutim sveža, prenovljena in zdaj grem na večerjo iz svojega studija v svojo jedilnico. A je že skuhan? Ja. Tole pa zgleda božansko. Zelo. Ljubčke.